Ljubitelji kasaškega športa, cene gledalke in gledalci, lep pozdrav na nov tekmovalni dan, že 12. na hipodrom Ljutomer. Kot prireditelj kasaški klub Ljutomer skupaj z kasaško centralo Slovenije, smo pa pred prvo točko pod pokroviteljstvom Gala Ljutomer. To bo avtoštart za dveletne slovenske kasače. 6 imamo na stezi, drugič v letošnji sezoni se merijo med sabo dveletniki, naši naraščajniki. Poglejmo, kakšne so štartne pozicije za štartnim avtomobilom. Od znotraj hipodromske steze na zven stojijo 1 Izabela, 2 Diza, 3 Don Bos, 4 Luis Luna, 5 Albatros in 6 Pepa. Šestica Pepa, tudi zmagovalka prve dirke za dveletnike tukaj v Ljutomeru, na tem hipodromu 21. junija. Sedaj pa seveda gre drugič zares za našo najmlajšo kategorijo. Štarta odlično četverica, nekaj slabši štart za Luis Luno, vendar na notranji strani odlično Don Bos z Jankom Sagajem, ki sta štartala štartne pozicije 3 in tudi dobro Albatros z Jernejem Slavičem v Sulkijo, Albatros in ob boku Pepa. Za Pepo pa danes sedi Jože Sagaj mlajši. V prvi dirki je jo do zmage pripeljal lastnik Vlado Plohol iz kasaškega kluba Ljutomer. To pot pa je vajeti prepustil Jožetu Sagaju mlajšemu, našemu najuspešnejšemu vozniku zadnjih 5 sezon. In Pepa prevzema vodstvo. Na drugem mestu Albatros, na tretji poziciji je Don Bos, na četrti Izabela, v ozadju kasata Diza in pa Luis Luna. To je šesterica, nekaj malo težav za Luis Luno na štartu. Zaenkrat ni bilo videti kakšnega galopa, tempo pa se nekoliko umiril po tistih začetnih 400 metrih, ko sta silovito štarta krenila Albatros pod štartno številko 5 z Jernejem Slavičem in pa Pepa z Jožetom Sagajem mlajšim. No, sedaj se zopet gosti konkurenca, v vodstvu še zmeraj Pepa z Jožetom Sagajem mlajšim in sedaj bomo videli prvi kilometer, 1.19.8. 1.19.8 in sedaj Izabela napada. Izabela je napadla z Mitjem Slavičem, tam prebila najprej tretjo pozicijo, poskušala še pred zavojem tudi napasti Pepo z Jožetom Sagajem mlajšim. V ozadju odlično kasa na tretji poziciji Don Bos z Jankom Sagajem. Tudi ta se je odvojil od Albatrosa in Jerneja Slaviča. Pepa in Izabela pa prihajata skoraj da poravnani v ciljno ravnino. 200 metrov ciljne ravnine v Ljutomero. Pepa ali Izabela, to bo sedaj odločalo odlično. Tudi Don Bos na koncu, kdo bo močnejši, ali Pepa ali Izabela. Pepa je dobila hudo konkurenco v Izabeli, vendar Pepa dobiva drugo dirko karijere v drugem nastopu. Izabela druga, Don Bos z majhnim zaostankom na tretjem mestu. Potem Albatros, Luis Luna, in na koncu še Diza DŽ. Lepa dirka, prvi kilometer 1.19.8. Na prvih dirkah je Pepa kot zmagovalka izkasala 1.23.1. To je zagotovo sedaj bistveno boljši rezultat in tudi ostali konji so se bržkone do dobra popravili osebne rekorde.